Vse elektrarne v skupini GEN delujejo stabilno, varno in zanesljivo. Tako kot smo planirali, imamo nekoliko nižjo hidrologijo v tem obdobju. Naš cilj je zagotoviti stabilno in varno obratovanje tudi naprej, z namenom zagotoviti zanesljivo oskrbo naših odjemalcev z električno energijo tudi v teh zahtevnih časih. Preuredili smo interne procese tako, da smo zagotovili najnujnejše funkcije, ki se izvajajo v samih elektrarnah, to je vodenje elektrarn, kontrolne sobe, centri vodenja, najnujnejša vzdrževalna dela in pa seveda zagotavljanje delovanja informacijske tehnologije in komunikacije. Vse ostale zaposlene, ki lahko opravljajo delo tudi od doma in se enkrat ugotavljamo, da je sicer bolj zahtevno, vendar stvari potekajo. Še naprej se prizadevamo pri trgovanju in prodaji, da imamo na razpolago vso energijo, ki jo Slovenija potrebuje, ki jo slovensko gospodarstvo potrebuje in da seveda to energijo tudi damo po primerni ceni. V teh izrednih časih je to še toliko bolj pomembno.